Halo? Ali bi pripravil stvari za ribolov? Jaz sem, ja. Samo juho še pojem, pa pridem ga. Okej. Okej, pa ča. A vidva greta na ribolov? Mhm. Ali grem zrav? Ne. A lahko grem zrav? Ne, sred. Bo še videl. Klemen. Tak, riba. Klemen. Kaj? Pridi, že spet bo zamudo kosilo. Hallo. Najprej smo imeli idejo in potem smo k tej sceni oblikovali film. Jaz sem igral pošast. Prej smo tudi poskušali, also obliko oblekli in s to skozi celo šolo laufali. Vod je potem ta obleka bila bolj težka, pa enkrat nič ni skozi videl. Ko sem potem z vode ven prišel, tudi dihati ni bilo tako lahko. Moj najljubši del je, ko smo snemali na čovnu na Dravi. Snemali smo bolj na odprti reki. Detajle pa to smo pa snemali na rečnem obrežju. Za snemanje smo rabili sončen dan. In smo pač zelo dolgo čakali, ker je bilo zelo deževno tedaj. In potem smo imeli sam en dan za snemanje, ampak se je kljub temu išlo. Ja, ko smo končali snemati, smo še šli v studio in snemali zvoke, torej polaganje efektov. Nismo imeli pouka, pa zabavno je bilo pač. Fajn videti, kako se snema zvoke. Meni je bila to zanimiva izkušnja, da lahko tudi otroci dobijo priložnost, da snemajo film, kar sem že dolgo želel. Samo v Sloveniji ni bilo take priložnosti nikoli. Zato mi je projekt Iskrica zelo všeč.